sometimes you just feel tired, feel weak. And when you feel weak, you feel like you wanna just give up. But you gotta search within you. Try to find that inner strength and just pull that shit out of you. And get that motivation to not give up. Gremo, Petra, teci zdaj, teci! Teci, Petra! To je tekma njenega življenja ob takšni poškodbi, kakršno ima Petra Majdič v boju za kolajne. Petra zdaj začenja finiš, gremo, Petra! Gremo, Petra! Petra zdaj napada tudi drugo vrščeno. Ali je na drugem mestu Marit Bjergen, Petra Majdič, številko 19. Tesen obračun bo to. Štiri tekmovalke, Ana Olson se ne predaja, Petra Majdič pa takoj za Kovalčikovo. Štiri tekmovalke v boju za tri mesta. Kakšen boj, spoštovane gledalke in gledalci. Gremo, Petra. Petra teče. Teci, Petra. Teci. 650 metrov je do cilja. Petra Majdič na tretje mesto. Marit Bjergen v vodstvu, potem Kovalčikova. Vendar tudi Petra Majdič je blizu. Petra Majdič tule na rokah. Gremo, Petra, zdrži zdaj še teh 100 metrov. Petra Majdič v boju za odličje. Petra Majdič, gremo, gremo, Petra. Petra Majdič je na tretje mesto. Spoštovani gledalke, gledalci, kolajna je lahka. Kolajna je slovenska. Petra Majdič je dosegla tako željeno kolajno. Sploh ne gledam, kdo je zmagal pravzaprav, pa čeprav je to vrhunska tekmovalka. Marit Bjergen, Petrina medalja pa je enaka zmagi. Verjeli ali ne, kaj ti to, kar je danes stojila. Petra Majdič je za hollywoodski film. Petra Majdič je osvojila tretje mesto, torej po srebru svetovnega prvenstva. Petra Majdič zdaj na tretjem mestu. Po tem, kar se je dogajalo danes, tega nisem verjel, moram iskreno priznati. Vendar pa Petra Majdič je danes prekusila ne samo sebe, temveč vse tekmice, kajti s takšnim hendikepom, kot je danes Petra Majdič nastopila, pa to je neverjetno. Poglejte veliko veselje slovenskih spremljevalcev Ivana Hudača, potem Jaroša Gajduša, fizioterapeuta, pa doktorja Miloša iz Slovaškega tudi prihaja. Seveda tudi Matej Tuša, ki je pomagal, da ni več mislila na to, kar se je dogajalo pred tem. Pač pa je stisnila zobe in zmogla do fantastičnega tretjega mesta in pa kolajne. Poglejte, Petra Majdič praktično v tem trenutku ne ve zase. Vendar pa, ko se bo zavedala potem, se bo seveda globoko nasmejala in doživela in dosanjala tisto, kar je praktično čakala vso življenje.